Hej folk, dobrodošli v moji novi seriji recenzij filmov in serij Gledalec. Ja, vem, serija recenzij serij. Še dobro, da smo dali ime Gledalec in ne Seronja. V tej rubriki vas bom držal na tekočem o vsem, kar je vredno gledat in kaj rajši preskočit, da ne boste svojega dragocenega časa zapravljali na slabih vsebinah, ampak na meni. Ja, vem, čisto drugo. In če se kdo sprašuje, kakšne so moje kvalifikacije za to delo, brez skrbi imam certifikat. Prva serija, ki jo bom ocenil, je BBC-jeva dokumentarna drama Planet Earth, ki je, moram priznati, meni osebno kar ekstra težka za komentirati. To pa zato, ker o stvareh, ki jih ponovadi komentiram, nisem lih navajen govoriti lepo. Ta serija pa pač res ni slaba. Kar neki. Vizualno je ful lepa, glasbena spremljava je super, vsebina je zabavna. Kar malo neuvidevno od njih narediti serijo, brez se niti malo ozirati na to, če bom jaz imel kaj zakritizirati ali ne. In kaj vse lahko vidimo v tej seriji? Živali, rastline... Vem, zveni malo brez veze, ampak verjemte mi, ni. Ta stvar je na trenutke bolj napeta od večine akcijskih filmov. Pri tisti sceni, ko kače lovijo mlade legvane, mi je na trenutke od šoka dobesedno zastal dih. Enkrat kače celo ulovijo enega od njih, ampak se potem začnejo prepletati med sabo in jim zbeži. To je kot, da bi te policaji ustavili in ti razmišljaš, zaradi katere gluposti mi bojo zdaj napisali kazen. Kaj, ker imam pretečeno prvo pomoč, ker sem spil 7 piv? In ko ti rečejo za vozniško, se oni stepejo med sabo in na koncu ti pokličeš policijo na njih. Pa tudi kar ene živali sem videl, ki si jih nikoli prej nisem niti predstavljal, tako da vsej enkrat na epizodo sem nekje rekel, kaj the fuck je to? In ful dobro mi je bilo, da nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo. Enkrat snemajo nekega kuščarja, ki se vrže dol iz drevesa, da zbeži pred nečim, kar ga lovi, in si misliš, ta je gotov, bogi. In tip začne letet. Kuščar! Od kdaj oni to znajo? Ne, ko sem jaz bil mali, nismo imeli takih. Kaj zdaj, me more skrbeti, da naslednjič, ko grem lovit kalamare in povlečem enega ven iz vode, on povleče pištolo? Pa moram priznati, David Attenborough, ta stric, ki pripoveduje zraven, kar se dogaja, je ful zakon za poslušati. Malo, ker tako dobro govori in malo, ker se mu res vidi, da se spozna, ker je snemal dokumentarce o živalih že odkar je bil mlad. Nisem čisto siguren o katerih živalih, ampak glede na to, koliko je zdaj star, sklepam, da o dinozavrih. To, da se gre o živalih, ima pa dodatno prednost, da jo lahko cela družina gleda, brez skrbi, da bi se mlajši gledalci naučili kakšne nove, sočne besede za v šolo. Tako da, če imate otroke ali pa ful premlade punce, to je en plus. Da jim bo šlo kaj primernega vsaj ven iz ust. Tako da, če uvrstim Planet Earth na glej preskoči spektrum, jo morem po moje definitivno dati na glej stran. Mislim, pač na stran od glej, ne da vi glejte stran. Vi jo definitivno poglejte, ker zdaj prihaja ven še tretja sezona in če je prva bila dobra in druga bila dobra, pol so kar lepe šanse, da tudi tretje ne bo kot nekaj, kar bi Bavdek posnel za bajto po treh pivih. Alfa Samec. Konec koncev, kot je modri človek nekoč rekel, naj stvari so tri. In to je vse za danes. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in bi radi videli več. In napišite mi v komentarje, katero serijo ali film naj pogledam naslednjič. Se gledamo!